Navajeni smo, da s proračunom upravlja politika. Z ogromnim deležem davkoplačevalskega denarja razpolagajo občine. Prav občinski projekti pa so tisti, ki najbolj bistveno vplivajo na vsakdanje življenje prebivalstva. Zakaj jih torej prepuščamo dobri volji in presoji politikov? Zakaj si kot prebivalci ne izborimo večje vloge pri načrtovanju občinske porabe? V praksi je tako imenovan participatorni proračun videti enostavno. Občani, ki najbolje poznajo težave svoje skupnosti, najprej pripravijo in predstavijo predloge. Sledi analiza izvedljivosti, ko občina preveri, če so predlogi finančno in zakonsko uresničljivi. Izvedljivi predlogi gredo na glasovanje, kjer občani porazdelijo participatorni delež proračuna. Občina pa v zadnji fazi izvede izglasovane projekte. Zato imamo tako zglede številnih dobrih praks, kot tudi zakonsko podlago. Tako imenovan participatorni proračun uspešno deluje v Madridu, Parizu, celo v New Yorku, pri nas pa na primer v Ajdovščini in Komnu. Participatorni proračun veča politično participacijo, krepi odnos med odločevalci, civilno-družbenimi organizacijami in ljudmi, ter seveda zagotavlja bolj pošteno in učinkovitejšo porabo javnega denarja. Čas je, da ga uvedajo tudi v tvoji občini. Bodi del javnosti, ki bo pred prihajajočimi lokalnimi volitvami od županskih kandidatov terjala zavezo k uvedbi participatornega proračuna. Zdaj je pravi čas za politične zaveze.